Gospa Dušica, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Hvala, da ste se odzvali mojemu vabilu. Moram reči, da sem res zelo vesel in počaščen. Seveda bova danes govorila o Alešu. In z Aleša bom rekel, ponovno spoznavali, nekateri mogoče dejansko, nekateri bolj obujali spomine, preko vaše nove knjige, ki ste jo izdali nedavno. Ampak pred tem pa delujete za upokojenko zelo, zelo aktivni. Kako to? Ja, nimam časa se starati. Nimate čas. No, ampak tudi tako bom rekla, jaz sem ena stara učiteljica, ko sem res toliko veliko bila med mladimi in pa s tem zbiranjem ljudskih stvari, pa vse to. Mislim, rada imam to delo in potem ni časa za kaj drugega, za staranje. Ni časa, ja, ko sem mečken brskal, oziroma tako bom rekel, ne, poznam kar nekaj vaših knjig, ki ste jih že napisala. Ko sem pa zdaj mečken brskal po spletu, sem pa ugotovil, da ste pa napisali že preko 70 knjig. Ja, že kar precej več, ja. Še več? No, mislim, kar različne tematike, ne, so v glavnem, v ljudski tematiki, potem, no, alpinizem Alešev, potem sem očetove vojne spomine izdala, ki jih žal ni videl, potem pa te šolske, pedagoške, vzgojne, sem le toliko let bila v šoli, da me to vedno privlači. Vaš oče je bil majster bolc, sem jaz to prav zasledil. A veste, da je 5 vojn skozi dal? 5. Joj. Torej v muzeju so mi povedali tako oceno, da je edini Slovenc, ki je 5 vojn doživel, preživel pa še opisal. Tako da v 4, kaj je ta hudega človek skozi dal. Neverjetno. Sem zmeri se je smejal, to je največja njegova dragocenost. Res. In uspeh ob vseh teh, ja, grozotah, da mu niso se še vedno smejati. Mu pa niso vzeli, pa je resnično hude stvari doživel. Mogoče to tudi k temu, ki je pripomore krašovska trma. Ja. Ja. Nek optimizem. Enkrat mi je rekel, ko nam pozabila, če nočeš umreti, pa ne umreš. Pa ne umreš. Ampak mnoge stvari pa ravno ne umrejo, če se jih zapiše. No, res, ja. Meni je zdaj to zelo dragoceno tudi, da so to očetovi spomini prišli res tudi od majstrov. Mislim, toliko dragocenih spominov, tiste iz prve roke, ne, recimo dobro, v šoli se učimo neke, se vemo, zgodovinska dejstva, neke povzetke, ampak tista človeška doživljanja je pa prav, da se zapise, da so, ne, zapisana. Se reče, takrat, ko so osebne zgodbe, dobi ja, pa tista materija, pa tudi dušo, ne. No, vidite, to je. Tudi on je recimo za začetku svojih, začel je pisati v italijanskem taborišču na papir, ki ga je ukradil pri tistih kuharjih, čisto so podkurili, pa še neki svinčnik, ne vem, kje je dobil. No, tako, da so vse resnično doživete stvari. In je pa tudi sam je napisal, je rekel, to je, vsaka vojna je zgodba tisočerih ljudi. Samo v seštevku je potem tist, kar je res. In kolikor je ljudi, toliko je tudi zgodb, ne? Ja. Ja, ja. Na koncu, mnogokrat se izpostavi samo neke zaključke, kaj mejhnega. Se pa pozabi, no, to je najbolj prav, kar ste rekli, to je čist res. V tej knjigi ste nekje zapisala, da je Aleš izjavil, da ko boste pa stara, boste pa knjige pisala. Ja, to je res. Kolikrat sem rekla, da je Aleš, pa treba je to zapisati. Je rekel, zdaj treba kaj narediti. Na stare leta bomo pa knjige pisali. Res pa je, da veliko je dal na dokumentacijo. Poglejte, samo, recimo, pogovor oba za stena, samo iz Loca je 35 ur registriranih. Ne samo registriranih, izčiščenih. Na radio, televizijo so res dolgo je to trajalo.
So tako, veste, tiste umestne zvoke pa porezali, pa porezali proč, ja. Tako da je zdaj v muzeju, v arhivu slovenskem je to res na magnetofonskih trakovih, ampak zmer je rekel, treba je registrirati. In če pa zdaj obelodaniva naslov tele knjige, ne, to je Himalajski vodja od sfinge do sfinge. V sodelovanju z alpinisti. Ja. Prej ste mi že omenili, da ste sodelovali z res mnogimi slovenskimi alpinisti. Ja, njegovimi samo, sodobniki, verjetno. Ne? Ja, recimo že na, so avtorov, uradno jih je 28 ali koliko, ampak ne moreš pa vse napisati. Res ena, bi rekla, dokumentacija tega časa, ker niso samo alpinisti, pa filmari, pa zdravniki, pa to je bila ena doba, ki je posebna bila, no, res mislim, da je neponovljiva. Ja, to si danes, bom rekel, mlajši rodovi težko predstavljamo, ne, in že v uvodnih stavkih te knjige ste zapisali en nekaj tako, bom rekel, simpatičnih in tako povednih vrstic, da bi si jih dovolil kar prebrati. No. Se je zelo nakratko. Tudi meni bo zanimalo, kaj ste izbrali. In sicer Aleš pripada prvemu povojnemu rodu slovenskih alpinistov. To so bili fantje, stari 14, 15, 16 let, ki so v času po 1950 s kolesom vozili k Triglavski steni. V nahrbtniku so imeli mamino vrv za obešanje perila in zraven aluminijasto škatlo s koruzno polento. Točno tako je. Ti fantje so že takrat sanjali v Himalaji. Točno tako je bilo. Tako se mi zdi, da v toliko, pravzaprav v štirih stavkih ste toliko veliko povedali. Ne? Ja, in to je čista resnica. Glejte, to smo bili mi, bomo rekli, prvi povojni rod. No, jaz sem bila stara 8 let, ki je bila vojna konca, le še bil 10 let star. Res danes ne moreš, glejte, jaz recimo, če zdaj iz sebe gledam, ko sem jaz gledala Šmarno goro, jaz sem mislila, da je to na Marsu. Ker Ljubljana je bila v Italiji, Šmarna gora je bila v Nemčiji, tako kot otrok. Vmes je bila pa, je bil pa blok, tam te pa ubijajo. In tam, ko pideš v Šmarno goro, si nekje na drugem svetu. Ne? To zdaj govorimo o otročjih predstavah. Ja, ja, razumem. Ne? In ampak potem, ki je bilo pa po vojni, pa ravno tako polete, 53 leta je bil kruh še na karte. Ja. Med polentov je bilo, si bil lahko srečen. Ja, to si res ne predstavljamo. Moram reči, da tudi vi ste tudi generacija mojih staršev. Ja, sem. Moj oče je tudi pokojni. Sem šel prvo gledat, z Alešom sta bila rojena par dni narazen. A tako blizu ste. Tako da mogoče te, bom rekel, družbene razmere v teh povojnih časih so mi nekako blizu preko pripovedovanja mame in očeta, ne, in ostalih strico tet. Ja. In danes je to res težko predstavljati, ja. Kako, ne, že, če sva konkretna, za neke gornike, planince, alpiniste, ja. Ne, že potovanja, ne, danes se usedemo v avto, 1 uro smo v vratih, ja. To je bilo čas, cela pot. Jaz vede, nedosegljivo je bilo, nedosegljivo. Letek sem bila jaz študentka, je bil tam, mislim, da je zdaj tam kemični inštitut ali kaj, skratka je napredevalnica do zadnjega kotička je bilo nabasano in so potem vedno enkrat na teden alpinisti govorili, mi smo ko gledali, šestico so plezali, pa tudi gore so bile tudi po vojni nedosegljive, kdo je pa imel denar za vlak plačati, tudi to moramo vseti. No, seveda. Pa tudi študentarija, ja, ki je pa imela denar za upremo. To se ne da primerjati. Zato je pa mamina vrv prav prišla, ne? Ja. Ker ta zgodba ni zgolj, recimo, mogoče, če je Aleš konkretno to počel, ne? Je se videti. Teh zgodb je kar nekaj, ne? To on ni bil nič drugačen, kot drugi. Ja. Sem napolj potem mama vsa huda, ki je bilo, ki je odnesel vrv. Vse ni bilo drugih možnosti. Upam, da ne boste prehudi, če vas vprašam, kje ste pa, oziroma kdaj ste pa Leša spoznali? V Tamarju. V Tamarju? Glejte, tudi to. No, jaz sem na takrat v prvem letniku, Leš je bil tudi strojnik že,
recimo Planinska zveza je dala, smo vsi vedeli v Planinskem vesniku, da bo v Tamarju treba vodovod zgraditi. In potem smo zavili, to je bil čas udarniškega dela, mi gradimo ceste, pruge, to je bilo ena, res en tak naboj je bil v celi državi. No in smo šli tja v Tamar in smo tam kopali jarke, potem, no, nagrada je bila pa pot na Jalovec, to je bila pa največja nagrada za nas, ki je iti v gore, to je bilo nedosegljivo, no tam sva se spoznala pol v Tamarju. Ste torej vi že prej sami hodili v hribe? Ne. Ne? Nisem. Kaj vas je pa potem zanesalo v Tamar? To, da smo imeli možnost, mi smo šli z vlakom, ne vem, je to Planinska zveza plačala ali kdo, pa nas doma ni bilo, naj oče bil invalid po vseh tistih njegovih zaporih in taboriščih in vse, mama bolna, ni bilo govora, da bi imeli denar za eno. In je bila to, gremo delati, so vedeli, da bomo šli tam kopati in bilo nepopisno lepo. Vsak večer smo pel, pa tiste igre, škarice na vzkriž, pa škarice na ravnost, to so bile take lušne družabne igre. In je bilo to za mene prva priložnost, tako videti hrib od blizu. Smo gledali Triglav iz Ljubljane. Ampak, ko sta se, bom rekel, z Alešom zbližala, verjetno vas je pa še kdaj vzel hribe? Ja, veste, glejte to, mi smo tudi pol z družino, mi smo imeli nepozabno lepe spomine, imam jih še danes, zato ker Aleš je rekel, da se lepega vremena ne čaka doma. In smo šli, pa ki preden smo mi do tistega fičota prišli, pa smo šli z vlakom pa z avtobusom, ko so bili otroci majhni, smo pač manjše tu razbirali. Ja, drugačva pa res, potem je pa šel on v Švico, da je tam 3-4 mesece je delal, da je motor zaslužil, pa so pa z motorjem hodila zelo veliko, no, to pa moram reči. Sam jaz sem se bala zmeri vertikale, tako da on predsvidil, da nisem za steno. Niste bili za steno. Ja, ne, ampak sem pa neskončno, tudi potem, ko smo bili že 3 otroci, smo ravno tako, recimo, kakor so otroci doraščali, ki je bila ta velika Vlasta, 10, 11, 12 let stara, smo šli, kaj sem na Kamenško sedlo, pol je on nas tam dal pod eno senčko, z ruzakom pa s hrano, pa sta šla z Vlasto za eno uro nekam poplezati in tudi, vam povem, tudi ne vem, kolikrat mi so mi ljudje rekli, pa kako, v hribe pa to, ampak mi kot družina nismo čutili njegove, ne vem, himalajstva. Odsotnosti in to. Ja, vse takrat ga res 3 mesece ni bilo, ampak je pa domov prišel, imel pa toliko zapovedati, pa toliko, pa tako da, da to ni šlo na račun družine, no, tako lahko rečem. To je tak, drugač se mi zdi sploš, mnogo kraten očitek alpinistkam, alpinistom, ne, da grejo stran in doma vse pustijo. In tudi že enkrat sem uporabil besede Andreja Štremfla, ki je rekel, ja, se jaz res grem za 2 meseca, ampak ko pa pridem nazaj, sem pa res doma. Ja, ne? In ja. Takrat sem res doma. In takrat me imajo. Ne? No, in čas, ko sem doma, je pomemben. Ne čas, ko pač nekam grem. Ne? No, kako mi všeže to tako reče, to je resnično. Naši otroci so nikoli zaspali, dokler ni oče prišel, pa je bil recimo na Planinski zvezi na sejmih, pa na sejah, hočem reči, pa na v službo, toliko je bil, ampak pol pa prvečerna pravljica, pa gori, doli, tako da, ker je bil doma, je bil pa res doma in to je odtehtalo. Je pa začel, kdaj plezati on? Ne, v teh, ki je bil star 14, 15, 16 let. Ja, veste kaj, te li konavari domača njegova familija. Takoj, ki je bilo vojne konca, oni najeli eno kočo v Poldovem rovtu, tam enkrat v Kamenški Bistrci, pa v Poldovem rovtu. In so, Kravankah, ne? Ja, ja, to je že v vratih noter. Aha. In oče, jaz se ne vem, zdaj, ja, v vratih je to sigurno v Poldovem rovtu, ampak tam je
Oče Lešev, oče je itak bil skaut, ne sam skaut, ali tisti prvi plezalci, Drenovci, on je bil član Drinovci, on Drenovcev, je bil ne? Drinovci, ja, tako, ja. Ja. In je, mislim, prav eden prvih, ki je brez vodiča zlezel Triglavsko steno Ja. in potem on, kakor je bil zvezdogled, je z rašpeklinom gledal s tistim teleskopom v steno. Aleš je pa potem že začel s prijatelji, ja, Že hvala, plezati. pa že plezati, No, potem samo bile Alešu hribi, pa tudi stene položene, kot se reče, že v vzibelka. zibelko to Ker gre oče res, je bil Pavel Kunaver, ne? Sva imel tako imenovala član teh Drenovcev, to je bila pa pravzaprav prva skupina alpinistov, mečkam Prva, bolj ja, lahko organiziranih, rečemo, prvi ne? alpinisti, V Sloveniji. In potem je razvil Skavtizem pa tako in taborništvo, taborništvo. Jaz sem bila tabornica njegova, preden sem se Kunaver pisala. Ares, zanimivo. Ja, ne, ampak on je bil ena krasna oseba, res krasna oseba. Tudi komerkoli pogovarjaš se s temi starimi, jo, ampak tako kot človek je bil krasen. Toleranten, pa tudi tisto vzgojnost. Mi smo vedeli, da če greš po gozdu, da si tiho, da poslušaš ptičke, da slišiš kakšnega hroščka. Mislim, tako vzgojitelj takšen, da bi ga narisal človek za vse večne Da bi jih čase. rabili še več takih. Današnji čas pa sploh. Kdaj pa, a imate v spominu, kdaj pa Aleša res potegnilo plezanje? Pa, ker ne nazadnje je zelo hiter, je postal zelo dober alpinist, ne? Veste, kaj jaz bom lahko rekla? Tako kot moj oče, neverjetno domoljubje. Recimo, poglejte, kolikrat si slišal od njega. Majhen narod smo, zato moramo narediti nekaj velikega. On je res želel z besedami velikati, rekel, Jugoslavija mora priti v svetovni vrh. In je to sanjal o tem takrat. Sej poglejte, že dejansko vse to je bilo vse tako začetniško, tle ni nobene primerjave. Angleži so bili v Himalaji sredi 19. stoletja, 100 let so imeli oni zato, ko so naši šele sanjati začeli o Ja. Himalaji. Ampak res, tudi to, veste, tudi to, ta taka doba je bila, je rekel, ko, ne vem, ko se bližaš hribu ali vrhu, ne vem, na Slisulu, pa tako daš zastavco na hrbtnik, ko veš, da jo boš na vrhu rabu. To je ena druga kri začne. Tudi, lahko tudi svojega, no jaz sem bila, rečemo, če hočem sebe zraven, v republiški vrsti telovadni. In res, ko je začela himna igrati, ne vem, si no tako moč dobil, no. Tudi tega danes naša doba ne pozna. To, Primanjkuje. ja, ampak to gre za neko nenapisano, nikjer dokumentirano čustva, bomo rekli. Ja, še dobro, da ste vsaj del tega že popisali, ne? Tudi na drugih področjih sicer. Resnično, geste, glejte, tudi to, da smo mi gorski narod. Recimo, jaz sem z Alešem veliko hodila, no on je res v 5 jezikih je govoril, jaz ga nisem verjela, ki je govoril ali italijansko ali nemško. Veliko po Evropi je bil povabljen na predavanja. Pa koliko sem slišala recimo tudi od tujcev, da ni naroda, ki bi imel, ki si vsak Slovenci želi biti enkrat v življenju na vrh Triglava. To je ena nenavadna, ki je noben drug narod, ne vem, če jo pozna to tiho željo. Smo ta Ja, gorski narod, smo. zdajle z glave moram reči, da ne poznam Ne. Tudi kaj tako, podobnega. ne, ampak tako s takim občudovanjem so to tolikrat slišala na teh, ki pol po vsakem predavanju te na kofe povabijo, ne, in pri kofetu so pa pol odkrito srčne besede. In neverjetno, kako to tujci registrirajo, no? Kaj so takrat registrirali. Ker Aleš je v tisti povojni generaciji zelo hitro postal enih pravzaprav motorjev, enih vodilnih vrhunskih alpinistov. In tudi
zelo veliko je plezal pri nas, pa tudi v en redkih, ki je tudi šel onkraj meja Slovenije. Ne? Je plezal veliko okoli Šamonija in tako naprej. No, to, kar rečete, veste kaj, on je bil rojen vodja. Prav dejansko. Vodilno, tako kot, ne vem, v naravi, ali pa med živalmi, rečemo, jaz sem bila pastirica, pa sem tako videla, ki so vodilna krava ali nekaj ta. Rojen vodja je bil, res. No, res pa je to, glejte, včasih je bila Planinska zveza, no, matice, on je takrat načelnik penizičnega odsega, ki smo se midva spoznala, oni so odpravo ekspedicija v Francoske Alpe. Ampak res, to je bilo dobro, tako kot je bila pol Himalajo, prej je bila pa tudi spet zato, ko ni bilo ne denarja, ne prevoza, ne, ampak je potem zveza pač delno financirala, pomagala, pa so šli bolj pizet. On je upravil prvo slovensko ponovitev Bonatije v Driju. V Gran Capucinu, pa klasike v Druju. Ne? Ja. Poleg tega je, ne, v prejšnji epizodi smo zelo veliko govorili tudi v prvih usponih v nemški smeri, torej v Triglavski steni, Aleš je pa opravil prvo zimsko ponovitev. Ja. No, takrat ravno, lejte, vse te usponi, no, ko so tudi le not omenjeni, so bili zato neverjetno, da bi nam kdo, recimo, čopa, da bi tujci zimskega čopa prvi, to niso naši prenesli in so tvegali vse. No pa prva, takrat je bil pa sploh, a veste, Triglav je bil, ne vem kako, takrat po letu 60 neverjetno popularen med nemškimi, francoskimi, čehi, ki so rinali v čopa pa to. In Aschenbrennerja so odnesli prvenstvo in to je pol naše toliko bolj gnali, da ja, bomo mi na domači gorah prvi. Tudi ta zgodba o potem kasnejši, ne, z prvi zimski ponovitvi čopovega stebra, kjer je bil tudi Aleš, ne, bomo mogoče še kasneje kakšno besedo o tem. Ampak leto prej, ne, to je bilo leto 68, leto prej so pa Čehi prišli in tudi opisujete, pa tudi že v Šraufovi knjigi je o tem opisan, mogoče še kje drugje, ne, kako so fantje leteli. Jo, je priteku do moje službe. Čehi so v steni vse leteli zmetov na hrbnik, ampak to je bila bitka. Oni so se takrat, to je šlo, Čehi so bi že dva dni v steni, ko so najše šele zvedeli in potem drvel ko nori in tekmo v steni, ampak no, sej to sem tudi res tako, kot Aleš rekel, Triglav je pa tako fer, da je prekinil tekmo. Slave ime, slabo vreme poslava. Ja, pa tak pož let po noče je bilo tako zmrznen, pod let je, čez dan je bilo pretoplo, zvečer pa to spet zmrznilo, ne? Pa so pa vsi zbežali z tekmovališča. No, ampak so pa že pričopal v stebru, 68 ga so pa torej, Aleš, Stane Belak, Šrauf in Anton Sazonov, Tanač, so se pa zakadili v steno in so jo nameravali v treh oziroma maks petih dneh priplezati. Takrat so res videli, da morajo se potruditi, če ne bojo pa res kakšni tuji alpinisti prišli. Takrat je pa cela Slovenija trepetala res. Jaz bi pa, mislim, ne more se ponoviti tako dramatičen spon, zakaj se ne more ponoviti, ne sem zato, da je 8 dni trajal, ampak pogledajte, oni so imeli seboj kuhalnik, ki ga je Leš na roko naredil, tako enega starega pleha. Rukavice, ki sem jih jaz naštrikala, pa je rekel, da ne tako velike naredim se, kakaj boš pa z njimi. Prav tako, ki eskimi, ki skuhal je pol tiste rukavice. To je on sam naštudiral. Naštudiral je rekel, zmeri vsak narod tisto najboljše, s kimi živejo, kako si roke zaščiteš pred mrazom. In se je tiste ogromne rukavice, toliko so se sfilcali, da so postali, ampak so bile pa neprobojne. Bundo je sam se šil, da ne govorimo, da hrane niso imeli dost, da je bilo s takimi preprostimi, nikdar več ne bo šel nobeno zimsko steno, pa
To bi pa res rekla legenda slovenske gorske reševalne službe. Ja. 70 reševalcev, ti leti v steno na pomoč, ki je 2 metra svežega snega, reševalc ve, kaj to pomeni. No, morava povedati, ja. Ne, da oni so po nekem 5. dnevu začeli snežiti, potem ja. So v rdeči luknji, ja. To je ne, pod tisto znano Hakl galerijo. Pod Hakl galerijo, ja. En cel dan prečepel, ker ja. Je bilo slabo vreme, snežil, potem so pa videli, da morajo izplezati in so 8. dan ja. Prišli na rob steno, ja. Stene, kjer so jih pa čakali tele reševalce. Ja, ja, ja. To je pa tudi, mislim, da so takrat pomagali, ne vem, neke, res, da so živi vsi nazaj prišli, je pa... Tudi v knjigi lepo pišete prigodo iz šole. Če sem se prav zapomnil iz prigode izmed enih vaših 3 otrok, ne, če sem se prav zapomnil, da so pač učiteljice zvedle, ne, da so rešeni in potem se je to sporočili in so vsi otroci začeli ploskati in so vedeli, da se to dogaja, da nekdo pleza. Ne, to je... No, sem vesela. Potem so rekli, ja. Ne, enmu izmed vaših, ti pa le tec domov, ne. Sem vesela, da ste iz vseh teh knjig take lepe drobce ven izbrali. Ja. V razredu sem bila jaz, glede, 8. dan je bilo, jaz sem še zmeri poskušala, da bo doma kolikor toliko normalno. No, oče pa mama v Daleša sta prišla k nam, kadar sem bila jaz, no, sta kar stanvala takrat pri nas, da so otroc smeli. No, takrat na otroci so bili tako namerni, vem, da sem bila v 5. razredu, pa veste, otroci so tako čutijo, kdaj je... Napeto, en, ja, rečemo. Senzorje imajo boljše, ja, ja. Kot mi odrasli. To včas mi ne mislimo, da, nič, ja. Da ne zaznajo to. Otroci so bolj elementarni. Dobro, ja, bolj so elementarno čustveni. Kot. No, in res, pa kar nekrat moja kolegica odpre vrata pa zakriči, vsi so iz stene, vsi so živi in zdravi. Pa otroci skočil po konci. Jaz sem si mislila prej, da ne vejo. Nekaj, kaj v petošolčki se in ne poslušajo televizijo še takrat z bloni. 67 leta, zelo malo smo imeli televizijo. Radio ne poslušajo. No, in pa je reka tošica, moja kolegica, zdaj ti hitro teči domov, ti otroci, da boste pridni, bomo, so, da ne, pa, res, tako no, zlati so otroci. Ja. Ja, če se mečken vrneva, do leta 60, ne, uh-huh. Ko se je pa tem, kot sva začela, 14, 15, 16 letnim ja. Fantičem, uh-huh. Vsaj nekaterim, ne, seveda, ja, ja. Začela uresničevati skrita želje, ja. Ko so šli na trisul, ne, uh-huh. Takrat je pa tudi, ne, tudi spet opisujete v knjigi, uh-huh. Kako je cela skupnost živela ja. Za to odpravo. No, to res mi je ljubo, da tako izberete tist, kar bi tudi ker je nam vsem, ki smo to doživeli, dragocen spomin. Cela Jugoslavija je dihala za naše Himalajce. Postati himalajski narod je takrat bilo en tak narodni ponos ali za nos. Lejte, čisto vsa oprema je bila domača. Tovarne so, jaz ne bom nikoli pozabila enega starega banatskega kmeta, prišel iz Banata, zbil ga, da prinesel ja. Puh pokazati. Alešo. Ja. In če je dost dober, in potem je Puh res rekel, da je to najboljši, on je odplesal domov v Banat povedati vsem svojim prijateljem, da je banatske goske imajo dost dober Puh za našo Himalajo. Za Puhovke, za spalne vreče. Pa nepozabna Trnovčeva Mara. Vsi stari jo poznamo. Ona je bila ena preprosta šivilja, tam je imela iz dvorišča si stopil krneno kuhno in je tist Puh je bil po vsem kuhini in je to ona šivala s tako ljubeznjo in so hodili pomerjati. Nikdar nihče ni vprašal, kaj bo kaj stalo. Nihče. To, no, vredno. Ja, to je vse za naše Himalajce. Tovarne,
A je dost dober, rašica, pomirt, polovarje, da bo za našo Himalajo dost dobro. To je neponovljivo, ta čas tega ponosa. Res, težko je dan z besedami to povedati. Težko je pa tudi zamisliti si, kakšni časi so bili, ne? Ker zdaj imam tudi v mislih tisto fotografijo, ki je Aleš, pa mislim, da Tone Jeglič, ja, ki ima sta tiste prenosnike, se čemu danes reče, ne, walkie-talkie, ali si takrat rekli. Ampak tisti je pol metra. Tista neka zadeva, ki je bilo treba z dvema rokama držati. Pa so te walkie-talkie tudi na goro, to so mogli samo nesti. Ja, sam niso delali. To je bilo največ, kar je imela naša milica in sploh, kar je Jugoslavija premogla, so bili tisti, kar ste tiste velike zverine. Res tako si kome, da no, so sabo so vzeli, so jim dali, ampak ni, potem pa ni delali, ne, tako da je to pa niso imeli. Aleš bil član te odprave? Ali je celo vodil? Član odprave, ja. Vode pa Kersnik. Kersnik, točno. Ja. Ta odprava je trajala 5 mesecev, ne? 6. 6 mesecev. Od marca do avgusta. Ojoj. Ker še to, no, ne, jaz se spomnim knjige, ki sem jo bral in je pisal, da so šli z ladjo. Ja. To je bilo meni takrat, ne, leta 2000 približno ne predstavijo, tam kako so šli z ladjo na odpravo. Ja, čez Suez, takrat je bil še Suez odprt, ampak fino, da to omenite. Glejte, ni bilo denarja. Niti da bi kdo pomislil, da bo šel z avionom v Indijo, ni bilo prisotno. In zdaj ladja, pa spet, vidite, vse zastojen, jugolinija, tale jadrolinija, kaj vse je bilo. Sam dejansko en mesec je bilo sam na ladji, en mesec nazaj, en mesec do gore. To se spet ne moramo danes. Danes pogledajte, vzameš nahrbtnik pa plačaš vozovnico. To ne moreš stati s tem z današnjimi očmi to gledati. Seveda. In tam pa radio je dal celo ekipo, da smo z avtobusom šli do reke, potem je bilo tam. To je bilo res velik dogodek na ponos, če pa nikar pa ne smemo to primerjati svetom. Poglejte, takrat sploh niso vedeli, oni so šli na Nanga Devi. Na Nanga Devi je bil prvotni cilj, ne? Ja, in so imeli vse, veste, koliko je to bilo študija, preden se spraviš, ampak potem so pa sred Indijskega oceana dobili telegram iz indijske vlade, da so tam eni politični zapleti in potem so tlele na planinski zvezi in se na glavo postavili dobiti literaturo v Trisulu, no in potem z avionom je šlo, da so pol tam dobili. Sam pogledajte, na Trisulu ena je bil Longstaff Anglež leta 1905. Se pravi, 55 let se reče, kasnej so oni šli tam, kjer je bilo že osvojeno. Da ne govorimo o tem, glede, takrat, če niso utihnile fanfare z Everesta, ki so na dan kronanja so Angleži prišli na Everest in cel svet se je takrat ustavil. In to je bilo leta 53, 53, ampak takrat so še odmevale fanfare Everesta. Ja. Oni so dosegli vrh Trisula 3, po novi smeri, vrh Trisula 2, tudi po novi smeri. Za glavni vrh jim je pa mačkaj zmanjkalo. Ja. No, poglejte, zdaj pa sem res vesela, da ti vaša izhodišča. Glejte, to se pravi 2600-čaka, a ne? Res pa je, da niso pa hoteli ponavljati Longstaffovo smer, a ne? Da so res šli tudi vsa pot do tam je bila čista novost. No, dosegli so dvojko pa trojko, na enojki niso bili. Ampak kašna zmagoslavje je bilo po celi Jugoslaviji.
Nobeden ni pomislil, da so bili Angleži med tem že na Everestu na 8000, da je bil Longstaff na enojki pred 55 metri, ampak naši so z 2600. Veste, koliko je bilo ganljivo, ko si dobival pismo od osnovnošolcev, no se eno je še objavljeno. Okay, yeah. Naši drugovi, Himalajci, pa tako, tudi to je neponovljivo. A ne? To je bila tista doba, ko zdaj smo pa mi himalajski narod, čeprav taki začetniki, da se sploh ne da povedati. Ampak si tak odziv splošne javnosti v takratni državi se je potem vlekel s himalajskimi odpravami pravzaprav do Everesta. Zelo se verjetno že ne, ali pa tudi če. Ampak ja, do Everesta pa zagotovo, ne? Ja, torej narodni ponos, res. Sem tako velik, kot pa pritisul, pa nikoli. Zanimivo. Poglejte, ko so se vrnili, sploh njih Planinska zveza ni razglasila prihoda, ker noben vidu, kdaj bi prišli. Ladja pride, kadar pač pride, pa avtobus je tam čakal, pa spet kdaj. Ampak nabasana je bila. Avtobus, no, jaz sem šla, pa tudi veliko nas je šlo na reko čakati, ampak na začetek Tržaške ceste avtobus preprosto ni mogel več naprej, ker je bilo zabasana Tržaška cesta. Ker so šli proti reki. Ne, ker smo nazaj prišli. Aha, ko ste nazaj prišli. Torej v Ljubljano. In, ja, in v Ljubljano je pole korakoma se prebil avtobus čez množico. Zanimljiv. Pred Narodno galerijo je bil pa sprejem in tam slovenski nageljčki in slovenske narodne noše in cela Ljubljana tam čakala. No, tako da res spet, ko smo tam, smo gorski narod in gore nam nekaj pomenijo, ne glede na to, kdo gre v gore in kdo ne, ampak takrat je bil res neponovljivo. Bilo pa to še na višji ravni. Ja, ja. No, tudi zdaj se ve, kaj je ta trisul prinesel potem za nadaljni razvoj. Ja, ne, pravzaprav je dal takratni generaciji tudi vodilnim krila in smernice za naprej. Ja, tako je. Kako je pa Aleš to doma doživljalo? Verjetno je tudi ga razganjali. Ja, veste, tudi nekaj, pa spet človek ne ve, nekaj v Himalaji je pa tazga, da kdor gre, kaj hoče spet prideti. Ja, nekaj očitno ima Himalaja na sebi. Ja. No in takoj naslednjo, potem je pa 62. sta šla pa z Jerinom na ogled ciljev. Spet to, no recimo tudi to, ta, no se je Lešu zelo nekako vizionarstvo. Lejte, nekdo, ki je imel enega 6000, no dva na obeh vrhovih je Aleš bil za seboj. Pa, ko sta z Jerinom prišla v Tjang Boče na samostanu, tam je, iz samostana je najbolj veličastna panorama na svetu. Ja, ne? To je področje Kumbu pod tako, Everestom. Tako, pa še 5000 vidiš, 8000. In da si on izbral Loce in si ga dal za življenjski cilj, ne sem svoj, tudi slovenskega alpinizma, takrat, ko še pojem himalajska stena 8, sploh stena Himalaja ni bila še prisotna v slovarju alpinističnem, lahko rečem. Ja, to je res neverjetno. Ne? Ja. In je take cilje si je zadal, najprej je bilo to utopično čistko, potem je postalo vizionarsko, na konc pa uresničljivo. Ja. Tole vas bi prašal, kako je sploh prišlo do te ugledne odprave, ne? Ker Zoran Jerin v osnovi ni bil novinar, je pa šel tudi, je pa tudi plezal, ne? Je bil alpinist. Pravzaprav tako, on je po poklicu strojnik in je tudi predaval na fakulteti, ne? Ja, in njih je to zelo družilo strojništvo, ali se je tudi, tako kot se je rodil kot vodja, se kot strojnik. On je skozi nekaj, že nekakšen listek je najdu, na vstopencu od kina je skiciral nekaj. Kaj mu je dobil idejo? Idejo, ja. Pa je sem časek še, pa sva se peljala, pa je razlagal neko strojniško. Je rekel, se veš, da jaz nič ne razumem. Neko nič hudega. Ampak, ko je govoril, je on v glavi zaveščal videl, kako se tisti vrtijo. No,
vem, ja, ja. Zobata kolesa. Če mečkam preskočiva v tem časovnem traku, ne, tudi zgodba in tudi upišete jo v knjigi, ne, leta 84 pod naslujem, ki je Vikija Grošla in Stipeta Božiša čaku v šatoru, ne, več ni je tam na nek papir, nekaj uponke risen. Povsod je bilo nekaj narisen. Na robovih časopisah. Je bral časopis, pa malo proč pogledal, pa že na robu nekaj. Ampak, a se spomnite, kako sta si Zoran in Aleš takrat leta 62 zbrala prav to področje in ker ona dva sta šla iz Katmanduja peš, ne, spet jih ni bilo lep čas, ne, in vse do Darjeelinga v Indiji sta šla, ne. Ja, tako je, ja. Ja, preč ogled novih ciljev, a ne, to je bilo. Je bil to cilj. To je bil cilj. Videti nove ideje, spoznati nove ideje in videti cilje. Spoznati hrib od blizu videti, kako. Pa tudi nekaj, Aleš je takrat filmov Trisul in to čist začetniško. Jaz ne vem, kako je, ne vem, kako je jezike, kako je filmstvo obvladal. Imel je sposojeno kamero od Viba filma in je zelo dober film posnel, pa je rekel, zdaj bi pa še film o Šerpah. Moramo pa vedeti, recimo Nepal je takrat odprl meje, no, 53 ali 54, on je bil zaprta držela, tako kot včasih Kitajska. No, in je bil ti takrat še zelo avtohton, a ne, tam so Tibetanci res tisto svoje prvotno življenje brez stika z zahodnim svetom. In je rekel, to je pa treba posneti. Ta Zoran je bil pa res da strojnik po duši in po poklicu, v službi je, pa pr, je bil pa novinar. Aha. Ja, v službi je bil pa novinar. Zato je tudi šel z idejo, ne, da bi napisal. Ja, ja, ja. No in je šel takrat z namenom, da bi knjigo in je res, recimo Jarin more se reči, v tistem času v Sloveniji ni imel primerjave kot poznavalc dežele Šerp, ali pa lahko rečemo Nepala. Ker tudi potem je Zoran napisal to znano knjigo, ja, ne? Himalaja rad te imam. Še prej pa to vzhodno od Katmanduja, vzhodno ne? Od Katmanduja, ja. Kjer opiše to njuno pot in tako, ne? Mogoče še to, ne, iz Tjangbočeja, pa če se to je pač, jaz sem tam bil, pa se mečkaj zdaj pozabil, ampak iz tam se že vidi proti Loceju, ne, in Nupceju. Ja, točno. In pravzaprav ta zid, ne, je res ogromen. In tam tako vrh Everesta samo v ozadju mečken ven štrli, ne. Ni tako mogočen. Ne, pot, ne. Everest ne, Loce stena Loce je mogočna. Loce je pa tisti, ki s to južno steno, ki pa res putne v oči in če gre še bliže, še bolj grozen postaja, ne, na nek način. No, če ste to sleno videli, ne, poglejmo, če pa gremo tako malo, zato, da so oni 64 dneh, imeli sem 4 dni brez snega. Zdaj, dejansko to je južna stena in vse, kar v Indijskem oceanu izpari, gre v oblake in se zaleti v prvo, v prvo barjero, ne, in tam bolj dol pade. Loce bova še obdelala, bom rekel, ker, ne, če se pa spet mečkam knjige dotakneva, ne, po Trisulu, pa pred pravzaprav zimskim čopom, ne, je pa Aleš imel še eno zgodbo v Triglavski steni, ki pa je tudi pravzaprav edinstvena in je nam tudi prebila neko barjero v glavah takratne generacije alpinistov, ne? Mislite na čopa? Ne, na leta 61 na Svingo. A ja, ja, ja. Na prvo preplezano smer. Ja. No, ne vem, kako je spet, vidite, Aleš se iz, ne vem, neke najtežje cilje si je vedno izbral. Lejte, 7 let se je zaganjal v Svingo. 7 let. 54 leta, pa z enkrat z Sandijem Blažino, pa z Tonetom Jegličem. Vsako leto, že ko sva se midva poznala, mene je bilo strah velikrat, taka nevihta je bila v Ljubljani, kot da soden dan. On je bil pa takrat v Svingi. Ampak naslednje leto je spet skleda Svinga se ni pustila. Ja, ker tudi leta 61 je bil dvakrat noter, ne? Ja, dvakrat. Ja, takrat je bil pa z Miksem Drašlerjem. Obakrat, ja. Ja, ampak kot
Je pa nekaj, je bila pa to zadnja, resnično zadnja nepreplezana uganka Triglavske stene, ker zanimivo je stena od vzhoda proti zahodu, zgleda, da tudi prva smer je bila ne od vzhoda, tukaj pa ta zadnja straža 400 metrov visok steber, ki ne vem, ne bi mogel on drugačko, da bi. No, sej, ne, te prvenstveni smeri oziroma prvi smeri v Svingi, ne, let njuni, torej Aleševi in Mikčevi, ne, potem sledi še Ante Mehkota, ki se je tudi večkrat pravzaprav zaganjal on se v Svingo. Ja. Ne, ki pa s Petrom Ščetininom preplezil leta 66. Tako je. In tudi v istoimenski knjigi, torej Sfinga je pravzaprav opisal to bitko s to Sfingo, ne, in s tem zadnjim problemom Triglavske stene in kako so to hodili po zim gledati, kje je sneg na policah, a je kakšna polica in vse te štore, ki so se dogajale. Ne. Potem je sledila pa še ta, ne, če smo že pri Sfingi, mojstranška smer, ne, veveričija smer, ne. Ja, ja. Ažman pa Kofler, ne? No, pa kako lušten rečete. Recimo so hodili zgled, kje je polička. Recimo, ko sem jaz prišla v to druščino, bom rekla alpinistično, koliko je meni recimo uči padl jezik teh alpinistov. Ja. Recimo med sabo so bili Tunaček, Mikec, Cicko, taka ljubkovalna imena. Tiste poličke, ki rečete, ki je tokle snega gor, so bile pa Prižnca, Keglišče, Plesišče, take mogočne, pa veš, da je pa to polička, ki pod plat gor daš. Ja. Ja, a se mogoče spomnite, kako je Aleš podoživljal potem tiste obdobje, ko je smer bila preplezana? Ker vse je to, ne, sva že omenila, bil nek tak preboj v miselnosti. Ja, samo čisto tako je Leševe besede. Rešen problem ni več problem. Hitreno treba novega kup najdeti. Je, odklukam, gremo dalje. Ja, rešen problem ni več problem in se ni več s tem ukvarjal. Kako pa je potem bilo to obdobje, recimo, ne, 62. ga je šel na to omenjeno popotovanje v Nepal, v leta 65 je sledila druga jahu odprava na Kangbačen, kjer njega ni bilo. On je bil takrat vojaščini. Vojaščina. Pa hišo zidov, lastnoročno. Ja, tudi to upišete. Ja, je bila montažna hiša, ampak res naredil jo je poleg službe in poleg študija in poleg vse, ker ima. Morava pa povedati, da je bil Aleš poleg vsega tegale reciva hribolazenja, ne, in vsega, kar ste že povedali, ne? Plus, da je bil mož, oče treh otrok, je bil najprej konstruktor, potem pa pravzaprav direktor, komercialni direktor v ogromni firmi, kjer je imel zelo pomembno in odgovorno delo. Ne? Ja, glede, za to časa, ki nisem razumela, kako se zmore. No? On je bil službeno enkrat na Danskem, enkrat na Egiptu, tretjič v Saudski Arabiji, četrtič je letu v Beograd narihtat, ker polemo vse te odprave. Predno so se fantje lotili, ker je bilo, vse so sami naredili, vse, oprema, transport, komunikacija, ne vem kaj. Ampak takrat je mogel biti že denar zrihtan, morajo biti vsi dokumenti, vsi. To je to, kaj nekaj, no, mene všeče v tej knjigi tudi, da so muzeji noter. Samo vnuku je 4 metre papirjev za planinsko zvezo, ki jih je. Je treba bil dokument, dovoljenje za radio, dovoljenje, da si dobil vremenske napovedi, dovoljenje za orožje, jaz sploh ne morem vsega naštevati. Ker očitno je mogel biti tudi zelo potrpežljiv. Izjemno. Ker tudi to si danes težko predstavljamo, ne, ker tudi danes je iti v Himalajo na odpravo. Seveda je mnogo stvari, ki jih je treba postoriti. Ne. Seveda. Ampak v primerjavi s tem, ne, je pa to. Ja, 2 leti. Recimo za vsako odpravo Trisul je
najmanj 2-3 leta. Edin, recimo Hindu Kuš pa Anapurna sta si sledila v enem letu, drugače pa res 2 leti, pa tudi neki istočasno, ko so priprave za naslednjo odpravo, je bilo treba delati obračune za nazaj, poročila, predavanja. Vsi so hoteli imeti predavanja. Ti so bili tako razprodani, vsi ti fantje. Eden je šel, kaj, ne vem, bok ved kam, v Kragujevac, eden v Maribor. Vsi so hoteli slišati, videti naše Himalajce. No, potem pa še služba, ne? Ja, se to, pa se še... to. Pa ja. Familija, pa vse, jaz ne vem, kako se je dal 24 ja. Ur raztegnuti. Če sem lahko mačken dobro namerno hodomušen, ne, ja. Za mnogim fantinom doma nekdo za 3 vogale poskrbi, ne? No, kaj bom rekla, jaz sem le lahko Aleževa tipkarca, bom rekla. Sem ja. Je bilo pa treba tipkati v čas do 3 zjutraj ali pa še več. Zjutraj je imel z ob 6 zjutraj, je imel on kravato, pa je mogel biti na delovnem mestu. Sem počiti nasmejan. In je izzivom novega dne naprot. Novemu in en izmed novih izzivov je bil pa tudi ta že omenjen, jaz ste ga omenili Hindukuš, ne? Afganistan, ja. Leta 68. Ja. To je isto leto, ki je bil čopil steber, splezan, ja. Ja. Zimski. No, fajn, Miha, da to rečete. Ja, glejte, spet, če jaz izku z mojega stališča ali pa za Lešovega gledam, posod je bilo treba denar dobiti, a ne? In ta čop je postal tako, takrat res vsa Jugoslavija je trepetala. Jaz vem, recimo so ta vojaški časopis Front, ali kaj je bil, no, res, da je bilo tako popularno, pa da so živi in zdravi nazaj prišli, tudi pogledajte, vojašnica, kjer je lež bil vojašk, Bohinjska Bela. Oni so bili ves čas v polni pripravljenosti, če bi prišli prezovi ali karkoli, oni bi takoj uskočili. In no, potem je kar naenkrat se našla možnost za Hindukuš, no, potem so rekli, gremo po poti Marka Pola, In potem so še isto leto, kaj, 8. februarja so pa lezali iz čopa, jesen je bil pa že na sporedu Hindukuš. Ker, ne, to pa niso šli z ladjo, so šli pa s kombi, ne? Ja, no, fino. To pa je spet. Oh, pogledajte. Zdaj, če greva standard prevoza. Najprej ladja, ker ni bilo misel treba. Zdaj, ladja, takrat je pa tudi Suez se že zaprl, takrat ni bilo več možnosti. Zdaj pa kako pa dobiti prevoz? No, spet pogledamo, no, za Hindukuš jim je, spet za stojnim je dal 2 nova kombija, kaj v Novem mestu, kaj je to, IMV, no, vse sem pozabila, so jim dali. Ampak ti kombi, glejte, sred puščave, čez vso Perzijsko puščavo, gume niso vzdržale, oni so imeli naprej, skr naprej gumi defekte. In vse, kaj, Odisejada je rekel, kako, čakajte, prav v sred puščave, ko se ti cvrejo možgani, je bil pa krasen doktor Anlovic. Ta je pa bil eden tistih legendarnih, no on pa Meško sta taka legendarna ja. Doktorja, res. Prav, kot je bilo najhujše, ko so bili že vsi, pa on en taka 2 vica povedal, da so spet ja. Se vsi smejali pa šli no, naprej. Doktor Meška sem imel čast spoznati ja, in z njim tudi preživeti na odpravi ja. Čas z njim. Ja, ja. In, to so res taki ljudje, da jih moraš spoštovati, res. Absolutno. Ja. In na te odpravi so pa spet splezali neki 5-6 tisočakov. Ja, ja. Je pa tudi v knjigi zapisan, moram reči, da tega pa ne poznam, da so imeli pa tam čast spoznati tudi nekaj drugih tujih alpinistov. Fino, Miha. Vse te glavne stvari ste si zamirkali. To je bilo zelo usodno. Neusodno, ključno. Glejte, kljub vsemu, da je bila tak zmagoslavje po celi Jugoslaviji, naši alpinci so bili dovolj realni, da so vedeli, da so začetniki, so vedeli, da so bili Angleži na Everestu, vse so vedeli. Niso pa nikdar mogli sebe primerjati s tujci.
To ni bilo možnosti. No in ko so prišli v Hindukuš, je bila tam ena vrhunska avstrijska odprava in prav še so v knjigi tudi nekdo je zapisal, ja, kot da bi bil sam lunko v celih Hindukušu in so se ravno tam nabasali Avstrijci pa naši. Zdaj pa gre za, čeprav je bila to zelo netekmovalna doba, bom potem še tudi pri Makaruju malo povedala, ampak ne morata pa dve odprave po isti poti, ne? Pa še prvenstvena je bila, pa tudi je taka teren, da ne moreš zelo izbirati smera. Ne? No in pa so se zmenila, Leš je bil pa tudi, bom rekla, zelo diplomatski, vladal je nemščino itak, tako in tako. In so se zmenili, da bojo šli sicer po isti smeri, ampak tabor bo imel vsak svoj nov sklad, ko vse so pošlihtali. Sam, in zmenili smo, ker so bili po boji tako dobri, da bojo pa na vrh stopili vedno najmlajši član od tiste naveze. In so tega držali, recimo ta na Lunko je dozore, sta pa šel Cicko, ki je bil najmlajši. Samo naši so pa videli, da so pravzaprav tako dobri kot vrhunski takrat Avstrijci. In celo tako, da so se tam čakali, so se tako zmenili in so se res čakali. Zdaj so pa imeli primerjavo, poglej, se smo mi tu dobri. To je pa veliko pomenilo jim. Ja. In tudi nekaj, oni so se en svoj tip odprave naredili. Veste, takrat je bilo, Angleži so imeli vojaški tip odprave. Hunt je bil, to je bila vojaška operacija. Pa so bili spet nekateri zelo varčni, tako skratka ti. In na tej Hindukušu so si pa oni svoj tip odprave. In to se pravi, predvsem moštvo med sabo, ni važno, kdo bo na vrh prišel, samo da bo eden od nas prišel. To je pa taka kvaliteta, da sem mnogo spet sem nekak sem zalešen hodila tam na tistih kofetkih po predavanjih z vsem občudovanjem so tujci to rekli. Eden se nam pozabili, rekel, tepe smo se v zadnjem taboru. Naši pa sem bom prinesel kolud za to, da bo naslednja naveza lahko šla naprej, bo za to, da bo, no, ta moštveni duh je pa odlika naših odprave. Naših ta je trajal vse do vsaj 81. Ne? Ja, na Lodzeju. Ja. Kako, ja. In spet, ne, Aleš prišel domov. Ja. Prav dolg ni bil primer, ne? No, takrat je bila pa res, ker takoj naslednje leto bila pa že napurna, ne? Ja. Sam, lejte, to je bila, oni so bili tako, kaj bi rekla, tako so videli, da so dobri, no, tudi to bom rekla, ravno to. In potem je pa že, pogledajte, tako lepo je šlo, pa vse lepo po vrsti. 6000 na Trisulu, potem recimo Hindukuš je bil Aleševa vajeniško vodstvo. A ne? Mm-hmm. To se moraš navaditi, kaj vodja. In takrat je Aleš izoblikoval tako ostro načelo, ki ga nikoli ni prestal. Vodjo naloge je spraviti prijatelje na vrh. Ne pa svoje želje izpolnjevati, da bi šel. On je sanjal v tem, da bi bil enkrat v življenju na vrhu. Pa nikdar se je umaknil dvakrat. Se bova pol kasneje še dotoknila spet manasluja, ne? Verjetno. No, tudi to, gledajte, tudi on je imel ta načel, ampak izoblikoval si je svoja načela, kaj je vodja, kakšno mora biti moštvo, kako, no, in je šlo lepo, 6000, pa je bila nam Purmas, no, če imaš Hindukuš vajniško, potem gremo, pa je že 7000, no, potem je šlo pa nekje naravno že na 8000 naslednja. Ker Anapurna je pa, ne, takrat je pa bil pa že bolj resen cilj, ne, ki je bil tudi uresničen. Ja, seveda, ja. In tudi odzivi, ne, takrat tudi širše, izven meja takratne Jugoslavije. No, takrat, ja, kako ste lepo rekli, lejte, takrat je prvič gre za ta mednarodni, bom rekli, ocene alpinističnega tiska, da so javno, da je to najboljša odprava nepalske jeseni bila takrat, od kod so se povzeli ti Jugoslovanji, od kod
pa so prišli, ki jih prej sploh ni bilo. Tudi recimo sem le še en članek napisal, da naj se, ne vem, alpinistična srednja sprijazni, da je nekdo novo došlec na himalajskem nebu. A ne? Tako da smo tudi mi tukaj. No? In takrat so prvič spoznali, da so naši tudi. Je pa na tej odpravi Alešu se v njegovih očitno zelo delujočih mislih zgodila pa še ena ideja. Kaj, in ja, sicer... Ja, ja, šolo mislite. To, ja. Ja. To pa, saj tako, mnogi mislimo, da je to pa največje dejanje, res. Ja. Mogoče, sej, verjetno, potem bova tudi še kakšno rekla, ampak zdaj se mi je utrnilo, da verjetno tudi v Alešu skozi literaturo, pa tudi zdaj iz pripovedovanja, vsi tako lepo govorijo in s takim spoštovanjem. To pa, to pa. In poleg verjetno teh tehničnih lastnosti, ki jih je imel, da je vse to pelo, ne, je potem pa to še... Ta človeška ta kvaliteta. Duh, točno ne? To, ja. Ker vidiš... Je rekel sta z Andljevcem, nisi znal deres privezati, nisi znal cepina uporabiti. Šerpe, ne? Torej. Šerpe, ja. Pri tem pa veš, tudi nekaj pogledamo, 69. leta je pa to himalajska stena, pojem, že prihajal v zavest. Ni bil sam še Aleševa iluzija južna Lotseva stena. Ampak... Presle, pogledamo, vsaka gora ima tri poglavja. Najprej po najlažji smeri na vrh, naše štirje srčni možje, potem pride, potem pride stena, potem pride tretje poglavje zimska stena. In na Himalaja je vedno šla za, za Alpami. A ne? Takrat je bilo obdobje, pač pride do vrha, vrh, vrh. Takrat so šerpe absolutno prednjačili, pred vsemi člani odprave. Oni so pač rojeni, le še rekel, on ti lahko nogomet špila na 5000. Ja, tam, ko se vemo, kaj pomeni. No, dobesedno, ja. In, in so, se je tudi na Evere se je prišel Tenzing in ja, Hillary, a ne, se ja. Brez šerp ni bilo. Zdaj se je pa že začelo počas videti, da so bliže prorokoč 8000 po vrhih zasedeni in bojo prišle na vrsto stene z neukimi, popolnoma neukimi šerpami. Preden greva v novo desetletje, tudi na Anapurno so šli s kombi, pa še s tovrnačkom, ne? In verjetno so bile to spet ceremonije, ne? Na, na steni, na, na, na strehi ležel. Aleš je mogel takrat naprej, ko še dovoljenja niso imeli. In, in to je bilo Anapurna, ja. In, in poglejte, ta spet, glede, en teden so šli kasneje na pot, ker jih mehanik ni spustil na pot. Ker je bil en kombi tok, en star kombi so nekaj dobili, tam jim je dal en to vrnak in, in, in mehanik jih ni pustil na pot, ko so pa še en teden šraufali tis kombi, da jih je pol, da so jih mehaniki izpustili s tem kombijem na, na to pot. Kar mi je še v oko padlo v knjigi in sem se mačke nasmehnil, je pa to, da so, ko so se vračali domov z uspehom, ne, z vrhom, dvema vrhoma, ne, ker štirka poveva, in dvojka, da so pač dosegli vrha Anapurne 4 in še višjega Anapurne 2, ne? Ja. In ko so se vračali nazaj, da, da jih je pa sam maršal sprejel nekje. Ja, ja, ja. Že na meji, ko so šli iz Mačarske, jih je čakal telegram, da jih čaka sprejem maršal. Ja, to pa je. In tako zelo sem se nasmejal, ko ste zapisali, da je sam maršal rekel pa, da je imel pa on planina v ratu dosta, ne? Torej, da je imel pa hribov in gora v vojni dosta. Ja, on je pa ti, to je pa že doživo, kaj pomeni. A bitke v gorah, ja. Zdi zdaj tako skor mačken, bom rekel, surrealistično, ne? Iz danes pomisliti, da je nekdo bil pri Tito, ne? A pa je Leški rekel, kako je takrat sam Tito gledal na te njihove avanture. Ja, najlepše spomine, res. Tako bi mogel biti tudi ponosen na To, da fante. Je, ja, res. Pa tako, da
Torej, Aleš je bil večkrat pri Titu, tudi kot avtomontaža je delala za vojsko, tiste kombije, pa tudi na avtomobile za Brione. Z vsem spoštovanjem, res. Tako da, da je bilo to zelo iskreno, bom rekli. Eno, se vsi vemo, eno je vljudnost, eno je spoštovanje, eno je pa iskrenost in, in je to bilo prisotno, res. Kako se je pa potem rodila ideja pa za Makalu, oziroma kako je Aleš zapopadil pa ta Makalu? Ja, jaz ne vem, ko je ena odprava bilo konc, samo po sebi se razumeli, da gremo naprej. In potem iz 7000-aka je pač pot na 8000-ak, ampak glede, to je bilo leta, on je zakrat zaprosil za, že takrat je zaprosil za zahodni greben Everesta. Ker si je tok na tej poti ogledal tiste cilje, za pet kandidatov je dal za, za naslednjo odprave. No in potem so Nepalci dovolili za Makalu, tako je pa, ampak glede, ko rečem Makalu, spet so neke take čudne. Hindujska boginja najvišja je spremljala vse te odprave. Glede, če gremo nazaj, Nanda Devi je, Hindujci imajo, vsi njihovi bogovi imajo več dvojnikov ali več podob. No, Nanda Devi, ni jim sicer uspelo na Nanda Devi zaradi teh problemov, so šli pa na Trisul, Trisul je pa Trizob boga Šive, ki ga po legendi hindujski zapičil pred domom svoje lepe mile Nande, so prišli pa na Trisul. Potem so zaprosili za Kangbačen, takrat, ker so hoteli končati problemu. Takrat še ne, še Anapurma je vmes. Aha, še zato. Anapurna je pa dvojnica od, od no, na, Maha je velika v, v njihom jeziku. Imaš Maha Rađa, Maha Langluhimal. Maha, ja, Maha Devi je, naj, je velika boginja. Žena Maha Deva je pa najvišji bog. No, in so pa dobili, so hotela Kangvačen, so pa dobili Anapurno. Ana Purna, Ana pomeni hrana in voda. In je Ana Purna vode in hrane polna. Zato jo tudi budisti in hinduisti vsi slavijo Ana Purno, a ne? Ta dobrodobla, tudi taka mobilna je. Je so dobili spet vrh od dvojnice, te najvišje boginje. Potem pa spet še hoteli iti na Kangbačen, pa na Everest, pa ne, po tistem, pa so spet dobili Maha Kali, je pa velika črna, je pa najbolj zla podoba te iste boginje. Ampak od prve pa do Makaluja ista boginja, samo vsakič v drugi podobi, pa skozi jih je spremljala, pa vedno so neke žive spustila preko, iz svojega preko kraljestva. Druge gore. Ja. Te zgodbe in iz Makaluja prvega, pa tudi kasnejšega, ne, vmes je bil pa še en Kangbačen, so pravzaprav zelo znane, zelo dobro popisane, tudi vi ste jih še enkrat popisali, tukaj je bil pa Aleš že pravi Barasap, ne, torej po nepalsko vodja, izkušeni vodja, in če Makalu 72, kjer je takrat so fantje splezali do 8000, ne, Janko Ažman je takrat prešel to magično mejo, ne, samega vrha niso dosegli, so pa potem leta 75 pa to ta Makalu zaključili z vsem znanim uspehom, vrhom, prvi himalajski, slovenski, takrat jugoslovanski, 8000-ak, uspeh, nova smer, šele tretja, pravzaprav himalajska stena preplezana, ne? Ja, tako, po angliško, po britanski, po Anapurni, Anapurni, pa, pa Everestu, vse troje pa v južnih stenah, ne? Lejte, krasno, Miha, da ti stvari izpostavljate in prav, da se ne pozabi.
Janko Tažmana ste omenili, pa Matic. Poglejte, ona dva sta bila takrat špica svetovnega alpinizma. Prišla sta v steni 8000-aka, prestopila 8000 metrov in to brez kisika. Pred njimi so bili seveda Angleži na Anapurni, ampak s kisikom. Se pravi, ampak poglejte spet, kako, kdo sploh ve za Janko Ažmana. Takrat je bil absolutno, nihče ni, ampak spet, če greva odmev svetovnega alpinističnega tiska, je bil zelo neprijazen. Preprosto niso verjeli. Jaz, takrat smo bili mi vsi užaljeni, no jaz kar sebe zraven, ampak danes jih pa razumeš. Kako ne verjameš, da je ta, ki je leta 60 prvič Himalajo videl, kak je prišel na 2600-aka, pa dober ne in bo na Anapurni, na 7000-ak, zdaj pa trdi, da je špica svetovnega alpinizma, da je prestopil 8000 metrov brez kisika. Niso, ja. Svet tega ni prenesel. Ja, ker takrat sen je treba malo širši kontekst poznati, pa razumeti, ne, ja, in te ja. Velike, recimo od pravorske nacije, Sveta. Britanci, Francozi, Švicari, Avstrici in tako naprej, ne, ki so pač dosegali te takrat prve takrat uspehe na 8000-akih, pa tudi ostalih vrhovih, ne, potem pa pridejo kle lejze, ne, zdaj Jugoslavije, pa, Slovenije. Zdaj pa, Deva, mogoče ne najbolj pomembno, če gremo tako iz praktičnega vidika. Lejte, 72-ga Angliže, leta, so imeli Angleži 100, ne vem zdaj točno, čez 120 čerp, naši 9. Angleži so imeli čez 100 ton tovora, naši so imeli 8-9 ton tovora. Angleži so imeli 5 ton samo BBC opreme, samo filmske opreme. 72. leta je bil naš Jerin, ki je imel tist prenosni tipkarski stroj, pa le še je imel sposojeno kamero. Angleži pa 5 ton opreme. Tle ni nobenih, 1:10. Nobenih, to so bile mogočne, ogromne odprave. Glejte, Francozom so helikopterim je nosil hrano na francoski greben na Maklu, ta zadnji greben proti vrhu. Naši so, no zanče bil tako lušten den cedilnik, ki smo imeli predstavitev v moj strani. Je rekel, kako se razdeli eno jeterno pašteto na 7 delov. To je pa je. Dejansko hrane niso. Niso imeli hrane. Lejte, ni bilo denarja za prevoz. Jugoslovanska armija je dala takrat vojaško letalo in vojaškega pilota. In so šli, smo bili še na letališču, so še neki hrane, je prišel pilot in rekel, da mu je zložil, ampak so morali raztovoriti isto hrano, ker vojaško letalo ima nosilnost, kakršno jo ima. Tako da je samo ljudi. Pa je bilo pa še tako slabo vreme, da ni bilo iz doline nač. In so imeli tam, Aleš v pismu piše, v steni, v taborih je še neki hrane, mi pa fižovčke preštevamo, je napisal. Ja. Tako brez hrane. In pa ti dobi pride pa čez 8000 brez kisika. Ne? Sej to je bilo res nedoumljivo. In potem ne, se je zgodil 64. prvo Kangbačen, ne? Še en uspeh, še očitno dodaten veter v jadra. Seveda, veter v jadra, tako ne, je. Tudi zelo popisano vse. Ja, ja. Potem pa leta 75 pa še enkrat Makalu. Ne? Glejte, med tem so pa bile še 3 odprave. Ja. Ker svet ni verjel, da bojo ti Jugoslovani so prišli, glede, Avstrijci so šli pol prav po naši smeri, tudi naši so pol še koščke njihove vrvi prinesli. Potem je bila še Čehi mednarodna odprava. Glede, pri nas je prišel Štamberger z njegovo tako lepo ženo, jaz jo sem gledala. Je pa vodil mednarodno odpravo same zvezde, svetovne zvezde, to je bilo pa leto 74, tako kot istočasno kot Kangbačen, je prišel Alešu k nam domov, se je bil tok fer, vprašati Aleša, če smi povabiti kakšnega od naše odprave med te zvezde njegove. No, Aleš mu je vse, cel dan je kazal diapozitive, Aleš je pa neverjetno imel znanje, veste kaj, o vetrovih.
Jaz nisem nikoli mislila, da je to taka znanost, ampak je zelo to okrog zemeljske oble so ti jet stream stalni vetrovi, ki jih pa piloti na točno te jet letale nadzvoča letijo v istih višini, kot je 8000. In jaz zelo, zelo naštudirani so ti. Aleš, in ta Štamberger, jaz tudi, vsi smo sam gledali, kaj je Aleš vse govoril. Zvečer sem še rekla, posluši, vse sem mu pokazal, vse povedal, zdaj bojo pa same zvezde, veš, da bojo zvezde zlezli po vaši smeri. Je rekel, vem, da sem vse povedal in vem, da bojo zlezli, ampak če ne bi vse povedal, jaz ne bi več mirno živo, je rekel. Nevredno. Čist vse povedal. Cel dan strdla, od redka do večera, jaz sem kuhala, ne pa dijo se kazal. Sam pogledajte, tudi ta mednarodne zvezde in zanimivo, na Matice pol šel, Aleš je rekel, da ne povabi, koga želi Matice rešil, ki je bil na vezi z Jankom, in sta šla s Štambergrem, sta prišla ampak pod našo najvišjo točko. Tako da je pa spet nekaj, ki smo prej sva se pogovarjali o moštvu kot tak. Same zvezde ne naredijo dobrega moštva. Ja, to je vedno tako, kjerkoli. Mora biti nekaj drugega. Ja, z moštvo mora skupaj držati. Ne? In to je očitno Aleš znal zelo dobro povezovati in držati to. In so res 75. Aleš je rekel, najrajš ne bi šel nikamo drgam, ker božjega moštva ne more biti, res ne more biti. In to... Pa še mačkano okrepljeno moštvo, ne, je pa leto 75 potem pa zadevo Makalu speljalo do samega vrha. Če smem tele, jaz vas preveč prekinjam. Ne, midva se pogovarjava, kar, prosim. Glejte, ne bom pozabila zbiranje moštva, ne, recimo 72, 75, no, če zdaj smem sebe zravno šteti. Ja. On je, Aleš je bil tudi takrat predsednik komisije za odprave tuje gorstva. Je imel tudi tako funkcijo, da izbere moštvo, ne sam kot vodja odprave. No in poglejmo, vse te odprave so bile v rangu, v administrativnem rangu olimpijade. Se pravi, razpis po vseh republikah Slovenije, pa vse to je kolobocija velika bila. No, ampak pogoji za kandidata so bili taki, no, poglejmo, od vseh teh, vsa čast, res prijateljska, veliko je bilo povabljenih, tudi v Everest moštvo, tudi v naše, ampak noben razen Stipeta Božiča ni dosegel razpisnih pogojev. Nam pa pozabila, da je bilo pa kandidatov za Makalu 75, več kot 60. In pol je mena Leš naredil en tak diagram, kandidat, število vzponov, letne, zimske, tiste se reče, ko se šteje, šestica, osmica, ocene. In potem je men diktiral, jaz sem pa kljukce delala. Vam povem, ja, pa je bil tam, pa je imel za sabo El Capitana, pa je imel mrtvaški prt, pa je imel žarase, pa je imel pozim. Jaz sem rekla, pa posluši, pa ni prišel zraven, sem rekla, posluši, ne mogoče, pa nisem nič poznala. Ne. Rekel, mogoče sva se zmotila. Pa je šel še enkrat, ne, matematično neusmiljeno. Res. In tako, da je iz 60 pospravili na 35, to, ki je bilo dobrih. Težka, nehvaližna naloga. Ja. Pa je pa rekel, pa je pa dal si kupčke, rekel, pet jih je bilo iz 72, rekel, brez njih tudi jaz ne grem, sploh ne bomo brali tiste njihove vloge. Pol je dal 3-4 mladeniče, 23 let, je rekel, rabimo himalajski podmladek, no, ostale sva pa pol tako vsi s tem kljukcem. Ja, ampak res težko je bilo izbirati med tako zelo dobrimi najboljše, ampak res je bilo pa moštvo krasno. In če se zdaj vrneva na vrh, ne, če je bilo že 72. čudenja, verjetno je bilo 75. čudenje skupnosti svetovne, alpinistične pa še večje. Ne. Ja, no res, to je bil pa, poglejmo, v svetovni zgodovini alpinizma se ne more kaj tazga
ponoviti, ne more, zato ker je na svetu pa zmanjkalo nedotaknenih 8000-akov. Ne. Yeah. V 15 letih, od leta 60 do 75, iz popolnih začetnikov prijet v tak svetovni vrh, da ti 7 alpinistov, tretjina odprave pride čez steno 8000-aka na vrh, eden spet brez kisika, ne Manfreda. To je bil pa tako da res iskreno cel svet, takrat čestitk, tako kukor pol pr locejo, telefoni od Tokija do San Francisco, do Bokveto, tako da res to je šlo pa zdaj za res, še mislim, v višje sfere, ne? Ja, pa tudi ko ugled Jugoslavije je zrastel, ogromno je takrat zrastel ugled, res. Kje je pa v tem, ne, mogoče še to, samo da vam povem, tudi v našem podcastu smo že se pogovarjali z Janezom Domžanom. Aha. In nam je zelo nazorno tudi opisoval tudi njegovo izkušnjo, vrh, tudi od Jetstreamu je razlagal, recimo, ne, in potem tudi z, njegovo vsa čast. Dejanje, ki ga je izvedel gor, da je nekoga v bistvu pravzaprav vrnil nazaj v življenje. Ne? To bi pa res, torej se smo že, tudi ker knjiga je nastajala Makalu, noben ni, ne pozna ponovitve kaj taska. Solo reševalna akcija nad 8000, po 3 dneh bivanja nad 8000, brez kisika, je tako edinstveno dejanje, iz človeškega predvsem, če vse ostalo odštejemo. Tako, ja. Tak scenarij za hollywoodskim, ja, film, ne? Ja, ja. Če mačkem pretiravam. Ja. Nač pretiravanja. Je pa Leš potem tudi kot nek idejni vodja, ne? Uh-huh. Pa dejanski vodja, uh-huh, imel še več obveznosti, ne? Ja. Doma in tako. Ja, res takrat je, no, res je na velika čast je bilo vse to. Tudi ta odolžana Janeza reševalna akcija, ne nadkriljiva, ampak potem je pa avtomatsko naslednji cilj pa Everest se samo po sebi razumelo. Ja, in pa ideja o šoli. Ne? Ideja o šoli, ja. In tukaj je bil pa Leš, uh-huh, tudi v nekem osebnem precepu, v osebni, ja, zagati, ne? Najtežja Everest, dilema. Odprava in šola Manang. Ja, takrat je imel pa težko dilemo, ja. In še enkrat se pravzaprav izkaže njegova veličina, ne? Ja. Ta notranja človeška. No, takrat tudi jaz čistko privatno. Jaz se nisem niti z eno besedo, sem vedela, on se mora sam odločiti. Ampak enih pol leta skor se ni mogel odločiti, pa je oba projekta pol delal. Ker, kako je rekel, Everest je cilj, cilj, šole je pa poslanstvo. In se, ja, je odločil za srednje. Ja, ja. Lejte, to je pa bilo res tako človeška veličina. Na eni strani, pogledajte, takrat je bilo ogromen nesreč v Himalaji. In sicer zato, ker je tisto, spet, ko smo rekli, tretje obdobje, drugo obdobje, poglavje vsake gore. Ne več samo vrhovi, ampak vrhovi preko stene. In takrat so domačin pa gre z odpravo na pot, oni so od tega njihove eksistence. Seveda živeli, ne? Ja. In potem nobena odprava ne pride srečna domov, če si pustil enega ali pa dva domačina v steni. In vsi so vedeli, da je treba nekaj narediti, ampak samo eno lahko narediš, da šolaš domačine. In zdaj jaz ne vem, tudi zdaj spet če sebe tako zraven. Meni se je zdelo tako utopično narediti šolo na konc sveta v eni dolini, kjer en teden nosiš en žakl cementa 50-kilskega, pa ga ne poznajo ne žage, ne pozna mešalca, kako se naredi zidano poslopje v takem. Ampak spet na eni strani tisto je utopično, potem vizionarsko, potem je uresničljivo in uresničeno. In ona takrat je res, potem se je odločil res, da je, jaz sem zraven stala, ki je tak kup papirjev dal
Škari, no in res potem je Škari zelo uspešno vodil odpravo, le se pa potem čist cel po svetu šoli. To se ne da povedati, koliko tisoče ur je bilo treba, da je na koncu sveta v tisti dolini pod naporno zrasla ta šola. Šola, ki je potem pravzaprav živela zelo dolgo Ja. skupaj z Slovenci, slovenskim znanjem. Tle pa vse spoštovanje slovenskim alpinistom. Jaz, mogoče bi bilo to treba raziskati, a je kdaj na svetu bil kakšen mednarodni pomoč, da bi 40 let trajala, 40 let, brezplačno, s samimi prostovoljci, vrhunskimi strokovnjaki, so vrhunski alpinisti, pa zdravniki, pa da bi tako zelo, kako bi rekli, spremenili gospodarstvo ene države. To so bili kičen boji, ki je nosil prtljago. Zdaj so pa z mednarodnimi licencami pa lastniki turističnih agencij pa. Ja, ker ne spet v teh Alešovih mislih je tudi v povezavi s tem, ne, kako alpinistična šola daje alpinistično znanje, ne, Ja. šola za gorske vodnike pa daje poklic, ne. Poklic No, pa ja, je krasen ste, drug Miha, nivo, ne. vse bistva ven vlečete, točen to. To ni alpinistična šola. Če bi bila, bi bila alpiniste. To je pa šola za gorske vodnike, ti pa da poklic. Ja, In ker on je dobil poklic, prvi poklic za vasi pod Everestom. Vseeno, če se že ne pogovarjava o tem, morava vseeno reči, da te šerpe, ne, pač v času odprav pustijo svoje življenje Ja. in grejo na goro pomagati, Seveda, ja. nositi delo, ne, Seveda, potem ja. pa se vrnejo z zaslužkom in naprej preživljajo in živijo življenje s Do svojimi družinami, ne. besedno tako je, ja. In to je res neizmeren uspeh Aleša osebno, ne? Ja. Pa pravzaprav celotne Slovenije, ne? In o tem bo Ja. sigurno Ja. še govora tudi tukajle, Ja. ne? Najem. Bi pa mogoče še dodal eno stvar, da ko sem poslušal to, ko so odhajali kot inštruktorji, različni slovenski alpinistični inštruktorji, ne, sem dostikrat poslušal te zgodbe in sem si nekoč rekel, o, to bi pa tudi jaz šel, ne. Lepo Zdaj je. pa žal ni več možnosti. Ja, Sem vidiš, kar o Miha, ja. mačkan, Vam je se žal. kar čutim mačkan prikrajšanega na nek Ja, način. vem, vi ste taka oseba, Mišli, ja. Everest in uspehi na Everest so tudi znani, ne, Ja. slovenski alpinizem, jugoslovanski takrat se je še Seveda. utrdil v tem bumu, V bova tem rekla. bumu, ja, lahko rečemo. Potem je pa prišel Loce. Loce, ne, Alešev Loce. Mogoče je tudi zaradi tega Loce Aleš tiste njegove, mogoče celo najbolj slavne besede izrekel, ne, o vlaku in teku. Ja, če zamudiš vlak, moraš teči hitreje kot vlak. Podneva tako, ne? No, in se je potem so se res naši zapodili za vlakom. Če gremo od leta Ja. 60 naprej, so Tekel, tekel, o ga vlaku, ujel da ga ujeli in in celo prehiteli. Ja, prehitel, ne? ja, In tudi o tem Loceju, o ja. tej gromozanski steni je pravzaprav veliko napisanega, veliko povedanega. Veliko je še alpinistov, ki so tam bili. Najbrž ni nobene stene, da bi bila tako zelo glasna, pa da bi toliko prahu dvignila, bomo rekli. 70. leta so šli Japonci ta prvi in potem naprej vse zvezde alpinističnega sveta. 10 let je bilo to tak izziv. Neverjetno. Potem se je zdaj več tako ne spremljam, ampak nobena stena ni toliko bila. No, recimo Mesner je rekel, da je to stena pošast, da je to stena za leto 2000, to je bilo pa leto 79, 80, a ne, stena plazov. No, saj sva že prej malo omenila, dejansko je to ena pošastna stena, če ti kar naprej, samo plazi, se slike samo kadi, stene se sam kadi skozi.
In tudi s komerkoli sem se pogovarjal, ki je tam bil, je sicer v mačkem bolj sočnem besednjaku opisal, ne, ampak so ga res, bova rekla, res so natrpeli tam noter. Ne. Ja, Aleš je napisal, da so dnevi v Lociju so nečloveški. Res. Ne, že ste že na začetku omenili, da je bilo v tistih preko 60 dni bivanje v baznem taboru, so imeli 3-4 dni ne, brez sneženja. Ja. To pomeni dopoldan sneženje, popoldan plazovi, pa tudi nekaj, glede, on je vsa leta, 19 let bom rekla, je mislil na to. Če je 62. leta prvič videl to steno, 81. so šli, on je ure in ure, jaz ne vem, koliko on je molče sedel doma, se zdaj v muzeju, ta slika v moj strani, je imel tako povečeno sliko, on je tiho gledal steno in jo gledal. Ampak je našel eno samo možnost plazov na celi steni, samo tri izhode, dva izhoda na vrh, enega pa na rob stene. In je, ampak še ni narisal tiste, je imel pa tako čez steno en tak pavs papir, kot se reče, da je variant risal, bog ved, koliko jih je naredil. Potem pa ni še narisal končno, dokler sta šla pa tale Andrej Panec na izvidnico. Ne? Na izvidnico in sta dva meseca gledala plezave, kje doleti. In sta na tisto steno pa sta pa tako slikala posamezne dele stene, pa risala plazove. No, se je tudi ta zlepljenka je zdaj tudi v moj strani in so jo imeli pol skos v bazi. No in pol šele, ko sta nazaj prišla, je pa res eno samo smer, da je tok nekak usred med sami plazovi narejena. In tudi tu so pravzaprav prišli v tisti glavni izbrajani liniji pravzaprav zelo visok, ne, 8250. Ja, potem je bilo še do vrha 250 metrov, tako zelo visok, tam se je pa potem razdelila na tri izhodišča. Vanja Matijevc pa Franče Knez, ta pa šla do samega roba stena in pravzaprav steno so preplezali na nek način. Ja, ne. Ja. No, poglejte, ravno tudi to. Ne vem, tudi kaj mi zdaj le se sprož misel, tudi Aleš je rekel, gledajte, mi imamo dve vrste odnosa do alpinizma. Ena je za vse publiko, ena je pa za alpiniste med vami. Ja. In tle se vi, recimo, alpinizem nima publike. Samo alpinist ve za prijatelja, koliko to zmore. Gledajte, na eni prej smo imeli Janko Ažman, pa to to pa zdaj ve za Janko Jažmana, leta 72 pa najboljši na svetu. Franček pa Vanja, taka dva skromna človeka. In no, uradna ocena UIA, to je mednarodne alpinistične zveze, je bila, da najtežji, doslej najtežji poseg v Himalajo. Po 64 dneh, gledamo, takrat je bilo nekako merilo, da po 45 dneh, da je moč odprave pri kraju. No, se vi ste alpinisti, veste, da se ne gre sam, koliko kdo zmore, ampak že organizem je preveč začne prizadet. Pekat, ja. Seveda, toliko časa brez kisika. Ne. Kaj šele glava? Ne? Se je ravno to je dejansko. Se vidi tudi, no, se je še Vanja prav sam pove, a ne, prav jaz sem mislil, da bomo, ko na rož prideš, greš pa dol, pa v Western Kum je rekel, pa mislil, da bo šli zdaj le po isti steni nazaj. No, Franček je pa imel še toliko pameti, je rekel, ne, po isti bova šla nazaj, ne. In 64. dan je bilo to. Pri tem, ko je pa 45. dneh moč Himalaje, moč odprave nekje pri kraju potekle, bomo rekli, svetovnih merilih. Sta zlezla 24 ur, sta bila nad 8000 metrov in prišla živa dol. Z nekaj udeleženci te odprave sem se tudi v različnih pogovorih pogovarjal in ali je bil Andrej Štremflo, pač nekdo vem, da je rekel, da je takrat ta odprava pravzaprav mars katerega udeleženca, sploh med tistimi mlajšimi, pa nekateri so bili celo prvič tam, da se mi je, bom grdo rekel, zagravžal
vse skupaj. Yeah. In potem v Himalajo niso več hoteli hoditi, ne, ker so pač dobili to izkušnjo, da je res grozno. Prehuda je bila, ja. Lotse je bil prehud, res. Ampak vendar so ga speljali. Mi je pa tudi Andrej rekel, da ne, če bi pa imeli mečken več sreče z vremenom, sicer to je ta večni če, ne, ki je zgolj to, da je pa on ocenjuje, da bi pa tudi do vrha potegnil. Seveda, da bi. Zdaj, to, če Andrej reče, neka teža. Ne sem pa tudi reče. Prav, tudi ko je rekel, krivično je, da smo tako daleč prišli. Samo en dan lepega vremena jim je manjkalo. En dan lepega vremena. To pa je bilo krivično. Ampak prišli so pa do stene. Recimo, pogledajte, se spomnim pogovora z Alešem. Recimo, jaz spet osebno, kot ne alpinistka, kot popolnoma, jaz recimo nisem razumela nečesa. Pri nas doma, v slovenski tisk, se je tako ponavljalo, a je prideti na rob, pa ne na vrh, a je to uspešni neuspeh, ali je neuspešni uspeh in se s tem besednim igranjem, a ja, ali pa ne, kakšnega navduše nad Lotsem ni bilo, nobenih primerjav, bi rekla, s Trisulom pa Makalujem. Predtem je pa svet neverjetno. Aleš, vam povem, res ob 4 zjutraj hodil na telefone, zvonil, navdušen. Svet je bil tako, da Lotse je res tako globoko segel v ta svetovni alpinistični svet, zdaj pa prišel nekdo na vrh stene. Mene pa Aleš tako rekel, prav poglej, kljub vsemu smo mi, uradno smo se imenovali Lotse južna stena. Uradno. Prav vsi smo si želeli na vrh, seveda, da smo si želeli, ampak na vse zadnje en uradni cilj smo dosegli. Pa tudi ko mi je lepo povedal, rekel, poglej, v Himalaji velja točka razvoja alpinizma. Ko prideš v naših gorah, na vrh Triglavske stene, ki na kraj pameti ne pride, da bo šel zdaj pa še Haljažovemu domu pogledat. Ko si pa šel na vrh stene, si dosegel cilj. Ja. A ne? V Himalaji je rekel, pa še ni razvoj alpinizma šel tako daleč, zdaj pa že tako našel ta steno, uno steno, ni več diktat, da moraš zdaj še na vrh prideti. Takrat pa to še ni bilo. Ne? In je prav lepo rekel, stopna razvoj alpinizma. Mogoče sam še, da tole poglavje Lotsejeva zaključva še z eno mislijo Aleša, spet iz vaše knjige, ne? Ki pa govori in piše, da takole je rekel Aleš, da nikdar ne bodo zgodba, ne slike, ne film mogli pokazati, kar se je v Lotseju zares dogajalo. Ta del zgodbe je ostajala nam, ki smo jo doživeli. Ne? To je tudi povedal. To je pa prav vse povedal. Ja. Ne da se opisati, kaj so oni doživeli. Opisuje, da v knjigi pa tudi, da je pa Alešo, pa tudi po vseh teh letih pa mečken tudi ta Lotse otrudil. Ja. Ja, res, Lotse, jaz vam povem, držal je žlico v rokah, pa je dremel. Tako globoka utrujenost. Na zeleni luči, na rdeči luči pri avtomobilu je rekel, zbud me, ka bo zelena. Pa je zadremel. Res ena globoka utrujenost. Tudi to je bil potem, recimo, od 81 do 84 doma nasluja najdaljše obdobje. Da ni kamar šel. Ja, ja. Se pa tem... je bilo... Res težka. So pa v tem času pa vse en glih, bom rekel, na kauču ležu, pa ni, ne? Ne, nikdar. Pa poglejte, skos ali je konstruiral, ali je, jaz sem včasih si mislila, ja mu bo to, kaj vse v glavo stopil, so to je bilo pravzaprav res doživljalo je priznanja na celi črti, ampak ne, zvečer je že imel penzel v rokah, pa je že štrihal. Pobajti. Pa strihal popravljal. On je tudi konstruiral, pa se saj začenil s tem ukvarjati letala, pa jadrnice. Poglejte, pa tako, to, če bi Aleš živ, pa če bi Jugoslavija ostala, mi bi bili letalska industrija. To pa gotovostjo trdim. Ker avtomontaža je imela že oddelek, no meni je potem, zdaj le mi zelo žal, da je že umrl, kako se je pisal, tudi s fakulteto so imeli vse povezano, ali še narisal letalo, ki ima krila naprej. No, in ravno ta
ta trenutek se ne spomnim, sodelavc njegov, inženir tudi strojništva, je rekel, da tako letalo so pol naredili v NASA, v NASA 95. leta. Za nekaj zelo jaz ne morem, on res škodaj, da ga nisem jaz ujela vsaj, da bi mi kaj več povedal. Za neke določene cilje, ampak je pa v knjigi ena sam skicica noter, ampak doma, sem vse zdaj tudi v muzejih veliko, pa še imam doma konstrukcije. V letalstvu njegov brat je pač po nesreču, je bil jadralni padalec, Aleš je pa skos sanjal o letalstvu. Pa smo hodili na tele letalske mitinge v Celovcu, tudi smo bili en parkrat. Tok daleč je bilo vse to, da bi sigurno bi mi. Pa še nekaj, avtomontaža je bila odkova tovarna. On je bil lastnik avtomontaže, preden so to ponacionalizirali, bomo rekli. On je bil genialni konstruktor letalstva. On je naredil letalo, da bi bolovniški viadukt bombardirali, takrat je bilo to bistveno, da bi Nemcem prekinili pač poti, ja. Poti, seveda. No, pa potem z motorjem se je nekaj zapletlo. Pa skonstruiruje ja. Skakalnice, ne? Seveda, on. In tako Aleš je tudi to, da če v avtu, če bolovtkovi tovarni dele, da mora se letala. Zanimivo. Ja. Pa tudi njegov stric je pa helikopter naredil pred vojno, se ga imajo v Bistri v muzeju. Ja. Zanimivo. Ja. Marskej se je prekinilo. Leta 84 ja. Pa še zadnjič v njemu tako ljubo. Himalajo ja. V Nepal. Ja. V manjši odpravi. To je bila prva taka društvena odprava, no Stipe pa vi, ki ste želeli, da bi bil vodja. Takrat je on imel pravzaprav tudi zadnjo, to bi bila pa štiri in če bi šli po dveh, bi on tudi lahko moralno imel upravičen, da gre lahko na vrh, ker bi bil pač član naveze. Ne? No pa jim je pa plasim je vse te. Ja, odpelo pa. Odpelo. Mm-hmm. In tudi v tistih zadnjih momentih tudi pa očitno, če si svoje kože pa ni mogel, ne? Mm-hmm. Ko sta šla on, ja, Stipe pa Viki pred vrhu. Ja. Je on, on je bil vodja, ima nalogo, da spravi prijatelje na vrh. Ne? In temu je bil zvest tudi takrat. Ne? Ja. In tudi napišet spet. Ja. Potem ima je pa se cepin pokvaril, ja. Pa jim ga je nesel gor cepin, pa obrnil korak na vzdolj. Pa sem mu še rekla, je rekel, veš, kako sem si želel na vrh, sem rekel, da si se obrnil je večje dejanje kot vrh. Je rekel, težje. Težje. Ja. Ne, velika cena, ali kako ja. Tiha ja. Cena. Ja. Tudi to svoja je lepo v knjigi upisano. Ja. Načela pa ni prestopil, ja. Ne, po svoje res ja. Kašen človek, ne. Ampak, glede, prijatelji so pa pravzaprav za 35 let podaljšali njegove želje. Ta šola je funkcionirala 35 let samo z neverjetno človeško kvaliteto prijateljev. Glede, potem meni je bilo tudi tako hudo, vedela sem, koliko načrtov je prekinjenih, pa za šolo, pa je prišel Markič, je rekel, da mi papir je bom jaz šolo prevzel. 10 let jo je vodil. Pa je Polak, Bojan, pa tako. 25 let je Polak to vodil. Kje je še kdo, ko bi brez nič samo dajaš tisoče ur prizadevanje, pa... Ja, to se, v številkah se tega ne bo nikoli dodalo. Ne, to se ne bo nikoli, ampak gre za resnično veliko dejanje. Zdravniki, alpinisti, pa ko so prišli v Manang, tam ni bil samo inštruktor, je bilo potreba, postali so in kleparji in mizari in vse, kar je bilo treba na šoli delati, pa učitelji, pa velikim, velikim družinam so naredili lepo, lepše, lažje življenje, to pa zagotovo. Absolutno. Ja. In če se pa vrneva v Slovenijo, ne, temelje, ki jih je pa začel postavljati, postavil ja. Ja. Za nadaljni razvoj slovenskega alpinizma, ja.
posledično pravzaprav cele planinske skupnosti, gorniške in ja, tako naprej. To je res, ja. In če razširva še za celo Slovenijo, verjetno kljub vsem priznanjem, ki jih je dobival, ne, tudi na različnih ravneh, bo pa mogoče še prišel čas, ko bo to še pa posebej izpostavljeno. Ne. Veste kaj, morava pa takoj poudariti, gre za eno izjemno družbo. Generacijo pravzaprav in obdobje. Ja. Ne. To je res, Aleš, kolikrat rekel, nič sam ne moš narediti, nič. Če imaš pa to krasnih prijateljev okrog sebe, potem pa se da. Gre za eno izjemno res generacijo z nekimi odličnimi kvalitetami, vrlinami, človeškimi, gorskimi, tako da to moramo gledati, ne Aleša, ampak vse, moštvo. Celo zgodbo. Celo zgodbo, ja. Mačken, če skreneva, ne, bom vas vprašal, in sicer Alešov oče, alpinist, ne, Drenovc, en prvih alpinistov pri nas, potem Aleš, o katerem zdaj že počas, že lep čas govoriva, še več ste povedali v vseh njegovih knjigah prej, pa tudi v tej, ne nazadnje, tudi vajna hči, ne, ki če samo se dotakneva, da je prišla na vrh Trisula po novi smeri in takrat še od leta 87, ne, še zletela s padalom dol. Ne. Kaj pa je bilo v tem kunavrjem z trem generacijam skupnega, recimo? Jaz gledam nekaj v zipko položeno. Ja. Mogoče sem pozabil še enega vnuka, če se tudi spogleduje z goram pa plezanjem. Tudi, ja. Kaj je pa tisto, ki jih je povezvalo skozi gore in čez? Zgleda, imajo gore neko moč. To, poglejmo, alpinist, to, ne vem, nihče ne more da definicije, kaj je alpinist. To ni šport, ker ko nogometaš neha trenirati, ne moreš mu reči, da je nogometaš. Alpinist je pa celota, kot celota. On diha kot alpinist, premišljuje kot alpinist, živi kot alpinist, to so res gore, imajo neko svojstveno moč, ki daje lepe vrednote. In za katerih tudi tako radi hodimo v no, se prav, ta divi se svet, prav, ne? Se prav. Žal pa je bilo leto 84 tudi za Aleša sodno, ne? In to tudi v knjigi pravzaprav že v uvodnih stavkih zapišete, pa če si spet lahko vaše besede sposobim, in sicer leta 84 se Aleš ni vrnil z poleta proti Triglavski sfingi in Triglavskim goram. Med prvim sponom v sfingi in zadnjim poletom proti sfingi je imel 23 let časa, ko si je prizadeval izvršiti velike in težke naloge, ki so se sprva zdele, to ste pa pravzaprav že večkrat tekom pogovora povedala, ne, so se zdele utopične, potem vizionarske, a na koncu uresničljive in na zadnje uresničene. Ne. Ja, tudi res je, da je ta generacija alpinistov res potem, vidimo, da tudi po letu 84 vsa čas našemu alpinizmu in smo lahko na to ponosni, na to obdobje. In absolutno smo in tudi ena bistvenih zaslug gre pa Lešu. Pa ne nazadnje tudi vam, ne? In njegovi družini. Ker alpinisti se vedno tako radi, bom tako rekel, vedno tako radi gremo v hribe, ne? Ampak se tudi vedno tako radi vračamo v dom, k najbližjim. No, tudi to, ja. In ja. Tam se počutimo. A smem eno misel iz grške? Seveda. Grško modrost. Seveda. Lete, Aristotela so nekega dne vprašali, zakaj si ti taka naša zveza, zakaj si
želimo vsi tvoje bližine, zakaj si ti, Aristotele. Pa ni nič odgovoril, sta pa s tem prijateljem hodila ob bregu morja. Aristoteles je pa vzel peščico peska, pa ga je tako stisnil v dlani, da mu je ves pesek ušel. No, ta prijatelj ni razumel odgovora. Je pa še enkrat vzel pesek v roke, pa ga je držal v roke. Glej, je rekel, če imaš prijatelja, ženo, moža, če ga zelo k sebi stiskaš, bo našel način, da ti bo šel. Če ga pa imaš, samo imaš, ostane pri tebi tako kot pesek v moji roki. Kako lepo. Za 1000 let veljavna modrost. A ne? Ja. Tudi ko, recimo, če ste rekli, če ga držiš na sebi, on je vedel, da lahko odide, pa da bo, da ga ne bom nikdar zadrževala, ker vem, da nesmiselno, alpinista, jaz sem se vedela, da sem se poročila z alpinistom in ga moraš tako sprejeti. In to spet smo pri Aristotelovi modrosti. Ja, ampak zato je pa potrebna očitno tudi neka notranja moč, ne? Ker če je imel Aleš moč, da je vse to počel, kar je počel, ne, v idejah in potem v uresničevanju in to, kar ste vi rekli, da pa znate to pri sočloveku začutiti in mu pustiti to, ja, ni lahko. Ja, treba je razumeti in vedeti, da ne bi bil tako kvaliteten, če ne bi bil tako, kot je. Drži, ampak je treba imeti pa tudi moč, da se to razume in se to pusti. Ja, ja, ja. To je pa tudi res. Drži, a ne? O Alešu vem, da bi midva lahko govorila še ure in ure. Ja. Pa zares še o marsičem drugem. Bom pa začel s tistem, oziroma bom strnil s tistem, kar sem tudi začel, ne? Ja. Na srečo imamo pa tudi vas, ki ste za vse nas pravzaprav nam v roke položili to pravzaprav lepo darilo, ne? In nam popisali to Alešovo zgodbo v tej prečudoviti knjigi, ki je nedavno izšla, in res samo hvala, lahko rečem, ne? Sem, veste, to je bila moja dolžnost. Če tega ne bi naredila, koliko je rekel Aleš, na stara leta bo pa knjige pisala. In pri 86-ih mojih je res čas. To, veste kaj, toliko gradiva je bilo doma, toliko dokumentacije, toliko filmov, da bi bilo zelo nepravilno od mene, če ne bi, kot vi rečete, dejansko. Tisto, kar ni zapisano, tistega ni. Se bo zgubila, ne? Ja, če ne v tej generaciji, pa v naslednji ne more biti. In knjiga ti daje priložnost, da to ostane. Tako da jaz si nič ne, bi rekla, kot bi rekla, samo, da bi bilo zelo nepravilno, če to, če ne bi te knjige nastale. Ja, še enkrat hvala. Ste nam pa lahko sem vzor, ne? Ker pravzaprav vi izvajate to, kar govorite, vaš 70 plus število knjig, ne, vaš knjižni opus to dokazuje in to živite in ja, res ste nam lahko vzor. Še enkrat hvala. Tudi jaz se vam zahvaljujem, Miha, za ta pogovor, ki je tudi meni dragocen. Tudi, veste, Aleš ni hotel biti pozabljen. Ne on, ne njegovi prijatelji, zavedel se, spet majhen narod smo, moramo narediti nekaj velikega. In to je pa res, mi se kot narod premalo tega zavedamo. Glejte, 2 milijona nas je, že vseh skupaj nas ni za eno predmestje enega večjega mesta. In je prav tudi vi z vašim delom, to eno je vedeti, eno je zavedati, vedenje, zavedanje, no tako da se tudi jaz vam lepo zahvalim, Miha, za ta pogovor in želim vam vse lepo. Ja, tudi jaz vam želim vse dobro, veliko zdravja, pa če vam bo še uspelo, pa še kakšno knjigo napište, jo bomo z veseljem v roke vzeli. Bom. Hvala. Hvala vam.